Tone Partljič velja za hvaležnega sogovornika, ker zaradi svoje sproščene odkritosti ne varčuje z bodicami na račun slovenske družbe. Za prisežen Mariborčan, ki se je med kultne klasike zapisal s komedijama Mojata socialistični kulak iz Čuke pa ni, je prejšnji teden stopil na oder po Prešernovo nagrado za življenjsko delo. Ko sem sicer gledal včeraj časopise, kaj vse sem tam izjavil, pa še prej tiste inserte, je tam toliko globokih misli, da me ni ostala nobena več. Ne? Očitki, da je bila kulturna prireditev cenzurirana pa... Zjutraj ob 8 me kliče nekdo z televizije 8 zjutraj. Ne? In mi reče, kaj pravite v včerajšnjem škandalu? Nisem vedel, moja žena kje plesala s kom ali kaj. In sem rekel, smisel, da mi bote čestitali, ali kaj, ne? Že zjutraj. In mislim, da so tudi mediji, če mi ne zamerite, tudi pograbijo takoj pa čisto vse. Že 30-40 let, vse do lani, letos pa nisem opazil, vse do lani se najde kak novinar, navadno neanonimen. Vsakega 9. februarja rekel, tako, zdaj je za nami en dan kulture. Ko se Slovenci igramo, da smo kulturni. Potem pa ostane 365 nekih praznih ali pa glavno nekulturnih dni. Se mi to zdi pljunek na praznik, kajti proslava je skoraj da v vsaki vasi, v občini pa gotovo več. Tisti pevski zbori, ki tam nastopajo, vadijo celo leto. Pisatelji izdajamo knjige. Zakaj zdaj sveto razlagati, da smo tako zelo nekulturni in da se igramo samo en dan kulture? Se imate za ljudskega pisatelja? Seveda. V mojih očeh bi lahko rekel, da je to nekaj, ne največ, ampak za koga pa naj pišem, če ne za ljudi. Vem, da je zvrst ljudska komedija. Ne? Kar pomeni, da nastopajo na Micka, pa in Janez, pa nekdo s koso hodi, pa še Divji lovec. Jaz nisem pisal takih komedij, sem pisal satirične ljudske komedije, recimo. Pa to so mi drugi dali naziv, jaz sam si ga nisem dal. Pravzaprav šele zdaj, ko sem napisal 2 solidni knjigi, obrstite, če tako rečem, Pasja ulica v desnem bregu Drave, pa v tem mostu, Sebastian in most. Vendar rečejo, škoda, da ima to moralno pego na sebi, da je bil 12 let v državnem zboru. Da, so ljudje, lažnivci, barabe, babje, ki pijanci, egoisti, v vseh sredinah, kjerkoli sem bil. Niti malo ni to posebej značilno za politiko. Tam so takšni ljudje kot mi. Na vse zadnje časi rečem, zdaj, ko je ta hajka okoli te budnosti, pa za njo neka nagrada, vsi ti ugledni, na katere so se zdaj upravičeno ali neupravičeno spravili, so to počeli, ko niso bili ministri ali pa državni sekretarji, so počeli, ko so bili častni in častitljivi univerzitetni profesori. Izkušnja je pa tudi ta, da oni, ki so res na neki oblasti, pa odločajo o stvareh okoli sebe, nimajo smisla kaj dosti za humor. Včasih se pohvalim, da je šel Janez Drnovšek na 2 moji komediji, ampak tisti, ki so z njim sedeli, so rekli, da sem res dober, ker je 2 skoraj tako naredil. In Maribor, ki včasih zavisno gleda prek Trojana sestro Metropolo, nagrajeni komediograf, ki je v mestu ob Dravi dobil marsikateri navdih, pravi, da je tu še veliko dobrega.